Rada bi vam povedala zelo preprosto zgodbo. Psihologijo sem začela študirati zato, ker jo je tudi moja najboljša prijateljica. Že v vrtcu smo bili skupaj, v osnovni šoli, v srednji, zmerom sem ji sledila vsem. No, potem je pa v tretjem letniku spoznala fanta in je šla študirati v tujino. Takrat prvič nisem mogla zraven. Izpite sem imela vse že narejene in profesor me je vprašal, če bi za diplomsko nalogo delala psihološko profiliranje udeležencev TV reality šovov. Rekla sem, da ja, mi vsaj ni bilo treba še o tem razmišljati. Kmalu sem ugotovila, da se je profesor zmenil s televizijo. Jaz sem delala, on je kasiral, ampak me ni motil. Diploma je diploma, treba jo narediti. Dobila sem navodila o psiholoških profilih, ki ne grejo najbolj skupaj. Morala sem izbirati udeležence različne ljudi, ampak znotraj povprečja, noben ni smel biti res kaj posebenega. Oddaja je bila zelo uspešna, sploh pri otrocih, jaz sem pa tako zelo enostavno diplomirala. Prvič v življenju mi ni bilo treba več v šolo in nisem vedela, kaj ne počnem. Fanta nisem imela, študij je imel vedno prednost in sem hodila k staršem domov. Skupaj smo gledali televizijo, res je bil že dolg čas. Očitno mi je bil foter tudi že sit in mi je zrihtal službo. Zaposlila sem se v domu za tujce. Ogromna stavba, bivša konjušnica, noter pa prebežniki iz Kitajske, Afrike, Azije, od povsod, kaj pa vem. Zdaj mi je prišel tisti von. Vse sem se ga hitro navadila. Delo pa ni bilo težko. Pogovarjala sem se z njimi, poslušala sem njihove zgodbe. Sploh jih nisem ločila med sabo. Vsi so se mi zdeli enaki. Moram priznati, da nimam talenta za prepoznavanje obrazov drugih ras. Itak pa so imeli vsi eno in isto bolezen. Depresivni so bili. Pisala sem jim antidepresive in to je bilo to. No, drug mesec moje službe se je pa eden od njih obesil. Nisem se ga spomnila tudi na posnetku varnostnih kamer, ki smo ga potem gledali, ga nisem prepoznala. Zvečer je bilo, šel je v sobo k sinu, ki je že spal, se sklonil in ga tako počas, nežno pobožal po licu. Potem je pa vzel brisačo, šel v stranišče, se zaprl v kabino in noter se ni videl. Zato je uprava potem tudi na WC-ji montirala varnostne kamere. Policaji so bili zelo prijazni. Iz kartoteke sem razbrala, da je bil depresiven. Rekli so, zakaj se je mogel ubiti zadnji dan, preden so ga dali na avion pa domov. To bi bil potem njihov problem, ne pa naš. Postoje dve pismi. Eno za sina. V njem je napisal, da je potrd brez volje, da ne more več. Sin pa naj se pridno uči in naj naredi nekaj iz sebe. Drugo pismo je bilo pa zame. Presenetel me je. V kuverto je dal Karo listek, iztrgan iz blokca, nanj pa je napisal dve številki. 36/3. Nič nisem razumela. Sina so dal v rejo, jaz pa sem ostala tam v službi še do jeseni. Potem pa sem upisala magisterij. No itak pa so me spet klicali z televizije, če bi izbirala udeležence za novo sezono reality šova. No zdaj tudi profesorja ni bilo več zraven in sem še dobro zaslužila. Pomagala sem izbirati udeležence, pogovarjala sem se z njimi, gledala sem vse oddaje. V enega sem se celo zaljubila, imela sem plakate njegove po celi sobi. Ko so ga izločili iz skupine, sva postala par. No, čez 14 dni sem ga zalotila z drugo in rekel je, da rab čas za premislek in obljubila sem, da ga čakam. Tako sem spet sama sedela doma in študirala, ko mi je iz knjige padel samomorilčev listek. 36/3. Še vedno mi ni bilo nič jasno. Naslednji dan sem se pa peljala na avtobusu, radio je bil prežgan poročila. Napovedovalce govoril o novem zakonu, ki so ga sprejemali v parlamentu. Komentiral je člene in odstavke, recimo 5. člen/2. odstavek. Razmišljala sem, kaj pa če 36/3 pomeni 3. odstavek 36. člena. Katerega zakona pa? V življenju sem prebrala samo zakon o prebežnikih. En izvod sem imela še doma. Prebrala sem, mladoletne osebe, ki nimajo ali jim ne morejo najti živih sorodnikov, ne pošljajo nazaj v domovino, ampak dobijo status begunca in jih dajo v rejo. Cel prejšnji teden sem se čuden počutila. Ne vem, kaj mi je bilo. Še nikoli nisem bila taka, ne bolna, ne zdrava, tako ko
ko bi neki vrel noter, kopal noter po meni in hotel ven. No, potem sem pa včeraj naenkrat vse razumela. Težko zdaj opišem tiste ure. Kazala sem vse simptome živčnega zloma, ampak nisem se lomila, zbujala sem se. Naenkrat jasnina, naenkrat so bile barve bolj močne, naenkrat je vse bolj dišal. Zdel se mi je, kot da sem vse do tistega trenutka predremala. No, zjutraj sem pa poklicala v dom za tujce in sem vprašala, kje je pokopan in razložili so mi, kje pokopavajo njihove. No, ostala sem tam nad grobom in gledala dol v plevel in se nisem mogla spomniti njegovega obraza. Bil je moj pacijent, ampak vsi so se mi zdeli isti. Vsi so govorili o vojni, o grozotah, o preganjanju, vsi. Samo da je on imel v sabo še sina. In izvedel je za zakon. Kolik dolg je vedel, kolik dolg se je pripravljal. Čakal je do zadnjega trenutka, do zadnjega momenta, da je lahko bil čim dalj s sinom, da ga je še zadnjič dal spat. Potem se je pa moral ubiti. Vedela sem, kje stojim. Nad zapuščenim grobom heroja. Živo sem videla ti zrnat posnetek, kako se sklanja počas k sinu in ga nežno poljublja in boža. Ne, sinu ni mogel povedati resnice. Ampak hotel pa je, da mi nekdo vedel. Jaz. Šolana sem zato, da bi razumela ljudi, da bi doumela skrivnosti njihovih duš. Ampak koliko dolg sem rabila. Zakaj? Solze so mi kapljale dol na plevel in spraševala sem se, nekdo je storil herojsko dejanje in tega noben ni opazil. Ne policija, ne uprava, ne jaz. Zakaj? No in potem sem se spomnila enega drugega obraza, tistega mojega kao fanta iz reality showa, ki ga kao čakam, ki se odloča. Enega tistih povprečnežev, ki sem jih pomagala izbrati za reality show. Za mulce, ki so prilepljeni pred zaslon in ki iz njih, iz bedakov, povprečnežev in dolgočasnežev delajo junake in heroje, zato da se bodo lahko zgledovali po ljudeh, ki niso nič posebenega. Da bodo čepel pred televizori, otopel, tekal v shopping centre in mašil lukne vseb z nakupovanjem na račun pocen kitajske delovne sile. Da bodo čepel v sivini, brez stika s tistim, kar je najboljši in najslabši v človeku. Da bodo vse, kar izstopa iz povprečja, imenovali bolezen. Da bodo heroji samo še depresivci, njihova dejanja pa storjena samo zato, ker so pojedeli premal tablet. Hodila sem samo reč, da ne vem tukaj zdaj, kaj ne naredim in kako ne to naredim, ampak zbudila sem se. In hodila sem samo reč človeku, ki me je izbral in ki me je na listek napisal tisti dve številki. Hodila sem ti samo reč. Hvala ti.